Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, drage gledalke. V današnji oddaji verovanja smo se odpravili v Slovenj Gradec in v župnišču. Smo se srečali z domačim župnikom Simonom Potnikom. Lepo pozdravljeni. Lepo zdrav, uživaj. Najprej moramo seveda predstaviti vas in nas zanima, kako vas je in kdaj vas je pot zanesla v Slovenj Gradec. Prvič, ko so me prinesli, oziroma še pripeljali, rodil sem se tu, to je moj rojstni kraj. Drugače pa zdaj sem 11. leto župnik v Slovenj Gradcu. Kdaj pa ste začutili ta klic Boga in se podali na pot duhovništva? Morda so bili že doma zelo verni, morda kakšen iz vaše družine tudi izhaja iz duhovniških vrst? Zdaj, običajno to ni nalezljivo, duhovniški poklic in tudi ni od staršev. Ja, gotovo nekaj vpliva tudi družina, okoliščine, mogoče domači župnik, pa klic je pa od Boga. Tako da ravno lansko leto smo tu praznovali, sem obhajal srebrno mašo že 25 let, ne? Torej že kar davč nazaj, odkar se je dogajal tisti klic, Simon, zbudi se. Ampak spomini so še zelo živi, sveži, sploh zdaj, ko sem zopet reflektiral. Kaj to pomeni? Ko sem zopet šel skozi tisti obuditev klica, in kaj se je v tem času dogajalo, kaj je Božjega, kaj je človeškega, kaj je mojega. In s hvaležnostjo sem ugotavljal, kak revež sem, pa kako je Bog mogočen, kaj vse dela in kakšne čudovite stvari sem bil priča, čemu vse sem bil priča zdaj v tem duhovništvu, v teh 25 letih. In se zopet z smehom spominjal tistih mladostniških let, ko sem se odločal. Ja, in ne, ko sva se z Bogom tudi prepirala, pa potem, ko je končno dozorela ta odločitev, ja, bom duhovnik. Torej, tukaj v Slovenj Gradcu mašujete 11 let, kje pa ste maševali prej? 10 let sem bil župnik v Zrečah, pa 4 leta kaplan na Ravnah, pa še 1 leto prej diakon na Prevaljah. Tukaj v centru Slovenj Gradca stoji čudovita cerkev svete Elizabete, pa morda povejte nekaj več o tej zavetnici. Ja, v tem času je kar taka udarna svetnica, sicer je zelo taka skromna, tiha, ponižna, v bistvu pa njen zgled deluje zelo kontra miselnosti današnjega časa, ko si sam svoj car, ona pa gre, pa je v bistvu kot kraljica, pa v bistvu gre v služenje. Jo jemljemo kot zavetnico za karitas in ljubezen do bližnjega, ampak jo hitro lahko tako naredimo, tako pobožno, nenevarno svetnico. V bistvu bila zelo radikalna, živela v času svetega Frančiška Asiškega, on na svoj način, ona pa zelo izjemno dobrotljivo, izjemno, bi rekli, altruistično, ampak mnogo več, iz ljubezni do Boga, do zadnjih, do revežev, do konkretnega razdajanja, imetja, tudi lastnega imena. V bistvu zaradi tega so jo tudi zasramovali, zaničevali, pa je bila pripravljena potrpeti, pa ljubiti do konca, ne? In je do današnjih dni v bistvu je zelo prepoznana kot močna v tej ljubezni do bližnjega. V tem času pa sploh vidimo, ne? Če se samo spomnimo matere Terezije, ki tako tolče ven v tej njeni ljubezni do ubogih, ampak ko je prišla k nam, zahod Evrope, ta napredni del Evrope, je rekla, vi se mi še bolj smilite zaradi vaše osamljenosti. In teda tudi imamo mnogo priložnosti posnemati te svetnike, tudi sveto Elizabeto. Kako pa je upodobljena sveta Elizabeta, kako jo prepoznamo? Različno, običajno z vrtnicami, kot kraljica, potem tudi včasih tako že malo bolj v redovni obleki, vedno vdrži karitative do bolnikov, deli kruh ali pa z vrtnicami pač po tem čudežu, da bi se kruh spremenil v vrtnice. Tako, vedno jo obkrožajo ubogi, vedno je z njimi, kar se ni spodobilo in pa se tudi danes morda ne spodobi, če posebej, če smo urejeni pa uglajeni, ona je pa sredi med njimi in za njih. Ampak cerkev svete Elizabete tukaj v Slovenj Gradcu je pa zelo bogata, zelo bleščeča, zelo lepa.
Kakšna je njena posebnost in zgodovina cerkve? Ja, to so zdaj različni okusi, so različni, ne, recimo, verjetno je zelo malo po njenem duhu, v njeni skromnosti, recimo, da je malo bolj kot zatemnjena, deluje tako mistična cerkev. Je, zanimivo je to, da je prva cerkev, ki je posvečena njena čast na svetu, je pa res tako, s časoma se je spreminjala tako oblika, kot tudi inventar, zdaj je kar, ja, lepo obnovljena cerkev, bogata, tudi s svojim sporočilom, v bistvu pa nosi isto sporočilo kot vsaka, še zadnja cerkev, ki je tam nekje zapuščena, torej sploh zdaj, ko smo na pragu postnega časa, s križevim potom, vabi v ponižnost, predvsem pa osredotoča, morda nas ta blišč večkrat lahko premami, pa odpelje proč, v bistvu pa vodi v tisti en sam center, do Gospoda želi pripeljati, pa do evharistične daritve. To je v bistvu vsake cerkve, vsake katedrale, pa vsake vaške kapelice. Kako pa ste zadovoljni z obiski cerkva? Vemo, da v covidnem času, ki se ga še kako dobro spominjamo, so bile celo maše prepovedane. Kako pa zdaj so se verniki vrnili v cerkev v tako velikem številu kot poprej? Pač lahko sanjamo, sanjarimo, si želimo, načrtujemo, Bog pa dela po svoje. Tudi tisti korona časa, ne, ko je bilo marsikaj onemogočeno. So se marsikaj sprostile pa druge poti, pa druge vezi, so se odprla nova okna, nova vrata, marsikaj se je prezračilo, marsikaj se je poživilo, marsikako stvar smo lahko opustili, ko smo videli, da delamo zgolj in samo še iz neke navade, pa ne vemo več, zakaj je v bistvu kako stvar. Tako da zdaj, ja, številke so, niso iste, ne, ampak se mi zdi, vsak čas ima svojo moč, svoj čar, svoje pomankljivosti, svoje tako, svoje nihanja. Morda smo bili malo preč razvajeni, prej tudi glede številk, da so bile polne cerkve, ampak to me večkrat spominja, če kotarnamo glede številk. Me večkrat spominja, na, če že gremo tako v tem posnem času, bomo tudi sledili na nek način ljudstvo, ki skozi puščavo potuje v obljubljeno deželo, skozi post v, na gostijo, se spominjamo izraelskega ljudstva, ki je tarnalo, da so, zakaj jih je Mojzes izpeljal iz pušča, v puščavo, da, da jih tu pobije, pomori, ko so prej imeli polne lonce mesa. V bistvu so sanjali o nečem, česar ni bilo. Tako da tudi zdaj mi, ko se spominjamo, kako je bilo včasih lepo, kako je bilo, vse je bilo podobno, kot je zdaj. Ne? V bistvu vsak dan sem korak do svobode, korak do tega, da rečem, rad te imam, korak do tega, da rečem Bogu, tukaj sem. To je bilo včasih, to je zdaj. Zdaj, če nas je vklopi 5, včasih pa 8, malo bolj prostorno je, gotovo se pa pozna mogoče bolj na zunaj, ne, tudi število duhovnikov. Tudi to, ja, število duhovnikov je vedno manjše, vedno manje novomašnikov in tudi nekatere cerkve ostajajo prazne. Ja, ampak sej Jezus sprašuje, ne, a je človek zaradi sobote ali sobota zaradi človeka, a rabimo duhovnike, zato ker imamo cerkve, a rabimo cerkve, torej zaradi duhovnikov oziroma vernikov. Če je vernikov manj, ne rabimo toliko cerkva, nič hudega. Mi ne rabimo toliko cerkva, ne, jaz se včasih pohecam, mi imamo zdaj, to so 4 župnije združene v pastoralno zvezo Slovengradec. Katere? Slovengradec, Pameče, Sele, Stari trg. Zdaj pa vso upravi imamo pa še 3 župnije, po novema, ne. In to je preko 20 cerkva. Ampak za tako število vernikov, kot nas je, pa glede na to, da imamo vsi prevozna sredstva, s katerimi se lahko peljemo zelo hitro in ekonomično, pomeni, da bi rabili eno primerno veliko cerkev. In bi vsi obhajali, pa bi nas bilo 2000, pa bi obhajali eno lepo nedeljsko bogoslužje. Ko govorimo o misionarjih, oni zgradijo eno veliko preprosto cerkev in tam se veselijo in obhajajo mašo tudi po 3 ure. Mi seveda smo malo drugače navajeni in razvajeni, tudi z avti se ne bi radi tako daleč peljali, ampak vidi, kaj bo čas pokazal. Tako da to glede števila duhovnikov, vedno so bila nihanja, ne. Jezus je začel z 12 apostoli, pa še tam je imel velike probleme. Tako da... Kašne? Ja, Juda je šel po svoje, Peter je šel po svoje, Jakob je šel po svoje, Janez je sanjaril po svoje. Vsak se je učil z Jezusom, ne, šele kasneje, ko je Jezus umrl,
To bo zdaj v postu, bo te evangelije, malo bomo sledili. Ne? Jezus jim razlaga, vmes, ko so priče njegovemu poveličanju, tam spremenjeni na gori, in pravi, ne govorite o tem, ker ne razumete. Ko bom vstal od mrtvih, ne? Takrat se začne cerkev, v bistvu, in zdaj smo ta čas, takrat se začne cerkev v bistvu bolj v polnosti razumeti, pa umevati okoliščine, kaj Jezus govoril. Ker ni govoril samo za tisti čas takrat, ampak je imel v mislih tudi nas na nek način. Ne? In zdaj to, kar razlaga, razlaga tudi nam v današnjem času. In glede Jezusem času, Jezus pravi, žetvo je velika, delavcev pa malo. To je današnji čas. Torej, z Jezusom je bilo tako, ni tragedije, da je danes tako. Ampak še vedno mislim, da glede na število vernikov in nas duhovnikov čisto dovolj. Ne? Glede na potrebe. Pa se verniki znajo prilagoditi? A se ljudje dovolj prilagajamo? Se, to je vedno težko. Ne? Ko čevle ponosim, je vedno težko nove čevle, ne? Ali pa hlače. In glede na ljudi je še toliko teže, ko se navežemo na duhovnika, ali pa ko osvojimo ene navade, ne? Sploh v teh v liturgiji, ne? Osvojimo ene navade, ene običaje, pa večkrat sploh ne vemo, zakaj je kaj, ampak spominjamo se svoje mladosti, svojega otroštva, kaj sem okrog Božiča, okrog Velike noči, in nam je toplo pri srcu. V bistvu pa liturgija je še mnogo več in zdaj, ko se kake stvari spremenijo, ali ura maše, ali kraj maše, joj, takrat se solze, seveda. Potem, ko pa malo premislimo, pa ko vidimo, da to je pot v obljubljeno deželo, končno, po naših zmožnostih, slejko prej sprememo ene dobre argumente. Kar pa je slabega, se pa na napakah lahko tudi učimo. Kako pa je z otroci in z obiskovanjem verouka? Ali ga se množično odzovejo, ali je tudi tukaj malce manj otrok? Ja, pač število, recimo, pač ko opažam, število krstov upada, ne, in posledično tudi število veroučencev upada. Kar pa recimo po koroni opažam, število obiska maš, veroučencev je upadalo, zelo je upadalo, ampak s korono je zamrlo, zdaj pa v bistvu je ena lepa številka, ampak en tak fenomen, ki ga opažam, jaz sem včasih rekel, da so otroci sirote, ne, ker so brez staršev hodili k veruku in brez staršev k maši. Sirot več ni. Zdaj hodijo skupaj družine k maši in kar je tak en tak lep fenomen, meni je zelo prijetno, tako da je veliko lažje govoriti o družinskih, oziroma maše z družinami veroučencev, kar prej, cerkve so bile polne, ampak ni bilo tega občutka, te občestva, družine, tudi prijateljev. Kako pomembna vez pa je družina? Jaz mi se zdi temeljna, ne? V družini sem shodil, v družini sem prvič videl, da me kdo ima rad, v družini sem spregovoril, v družini sem zveroval, prvič molo, se igral, mislim, vse, kar je v družini, a ne? Tako da se mi zdi vse temeljne stvari, sploh, da sem se začel zavedati, da sploh obstajam, oziroma, da sem sploh nastal, je bila potrebna družina, a ne? Oče in mama, pa potem tu so bratje in še mogoče širše. Tako da se mi zdi en tak elementarni delo je tudi vera. Vero prenašati na župnika je za mene usodno, zelo narobe. Tako kot da bi bilo zdravje prenašati na zdravnika ali pa znanje prenašati na učitelja. Podlaga se dogaja v družini, doma, se živi vsak dan. Ne? Čaka, da bo učitelj naučil otroka govoriti, je že prepozno. On se ne govori prvih besed, pa vsega, se nauči doma. Hoditi se nauči, a ne, doma. Tudi verovati doma in tam živi. Velik suport pa je zdravnik, velika podpora je učitelj, velika podpora je družba, cerkev, župnija, ampak osnova je pa, tam so kapilare, tam je življenje. Kaj vse nam pa da vera? Ja, zdaj, zelo različno si tolmačimo to, ne? Ampak Jezus preprosto reče, kdor bo krščen in bo veroval, bo živel. Torej daje življenje, omogoča življenje. Sploh zdaj, ko vstopamo in čutimo postni čas tu, to trpkost življenja, tudi, če nismo verni, doživljamo trpljenje. Na vsakem koraku, te krutosti,
ko živimo v civiliziranih časih, se to so tudi pred 500 leti rekli, zdaj smo pa v civiliziranih časih, ampak zdaj se nam zdi, da bi pa res lahko bil čas ene plemenitosti ljudi, pa imamo na pragu vojno, pa živimo sredi vojne, ali pa te dileme, vrednosti življenja, ostarelih ljudi, kako ceno ima življenje, vrednost, ne? A ga pospravimo, se ga znebimo, ali mu omogočimo žametno smrt in podobno. No, bi si ne predstavljali, da se bomo leta, da se bomo v tem tisočletju še ukvarjali s takimi elementarnimi ali pa banalnimi vprašanji, pa se. In vera se dotika tega, ne? On, Jezus pravi, bo živel in ne govori samo o teh stotih krhkih letih. Govori o večnem življenju, o polnosti življenja, o eni radosti. To, kar človeško srce tako hrepeni, ko si v bistvu vse življenje si prizadevamo biti srečni, ko ostarimo, še vedno bi, potem pač hlastamo bolj za zdravjem, ampak že slutimo, da se poslavljamo in toliko bolj hrepenimo potem neskončnem. In pa vera je pa trdno upanje v to, če se ne vidimo, pravi sveti Pavel, ne? In vera mi omogoča. Vera ni samo opi ali pa balzam, ampak je dejansko to, kar verujem, že doživljam. To mi Bog daje, v resnici mi daje, ne? Ker mi daje samega sebe. Tako da tu imam potrditve, ker mi imamo tudi bolnišnico, a ne? Smo tudi v bistvu bolniški kurat. Tam doživljam res, kaka moč je vera krhkemu, ubogemu človeku in mi deluje kaka pacientka, kak bolnik, ki je veren, ki je globoko veren, ne folklorno. Se mi zdi, kaj je močen, kak bi rad bil na njegovo mesto, ma kaj moje zdravje, če je njegov duh toliko močen, toliko zdrav, se mi zdi, kar lušte dobim po takem slovesu od sveta. Ne, da. Ampak verjetno je vera lahko tudi zdravilo. Seveda je, vse je, vse je omogoča, ne, vse, ker si veroval, si ozdravljena. Ne. Koliko čudežev se je zgodilo, zgodi se po tvoji veri. Ne. Tako da vera, pa ne zgolj samo, dobro, tudi v manjših kaplicah, tudi kot občutek. Je že, če imam občutek, da sem ti všeč, da ti ugajam, mi je lažje, kot če ti grem na živce. In že občutki marsikaj doprenesejo. Ampak samo zaradi občutkov nekdo ne bo prebolel raka. Zgolj zaradi občutka. Ali pa nekdo, ki je hrom, ne bo zaradi občutka. Ali masovne psihologije, da bodo ljudje vstali iz vozičkov. Potem bi se tega znatno posluževali, ampak smo pa že priče takim čudežnim ozdravitom. In to samo na Brezju. Ja, ali pa da ne govorimo o Lurdo, pa še kakih drugih, kjer smo bili tudi priče takim ozdravitom. Sam sem bil že priča takim čudežnim ozdravitom, kot medicinc prej, skeptičen do konca in sem mogel ovreči vse te, kaj dela vera. Ne, tako da tudi, ja, gotovo, Jezus je pogosto ozdravljal, veliko krat je ozdravljal, pa to ni bilo temeljno njegovo. Pa mimo grede bi rekel, se je posvetil človeku, ker zdravje nam je pomembno. Mogoče delamo napako, ko govorimo, da je najpomembnejše, ker ni najpomembnejše, ker tudi bolan človek je lahko srčen človek, plemeni človek, poln življenja, ampak je pa gotovo pomembno. Ko govorite o veri, ki zdravi, ali lahko govorimo tukaj tudi o moči misli? Če bi moč misli bila tako močna, potem ne vem, kako bi se dogajalo na fuzbalu. Na nogometu, tam jih 10 tisočih misli in kriči, da more pasti gol, pa ne pade. Tudi jaz ne upam iti na to področje misli, ker moja misel je zelo zmedena, moja misel je pozabljiva, moja misel je prestrašena, kmalo bom skleroz, ne zaupam svoje misli. Tudi tvoje misli, ne, njegove misli, ne, krhka človeška misel, ne. Si še v taki ljubezni, ko se prestrašim, se mi fokus usmeri drugami in pozabim na svojo ljubezen. In, tako da vero ne enačim z mislijo. Misel me pripelje do odnosa. Vera je odnos. Vera je živ odnos. Vera ni moje počutje, moj trening, ne, ker to bi bil ateizem. To recimo pridemo v budizmu, pridemo do tega. Ne. Tam sem jaz Bog, božanstvo. Vera, krščanska vera, je v bistvu moj ljubeč odnos sina do očeta. Ti si moj ljubljen sin, ti si moja ljubljena hči, na teboj imam veselje. To je vera. In iz te vere potem Jezus v bistvu živi, ne, zopet postni čas, ko ga
hudič skuša, pa ko doživljamo skušnjave, če komu gre v nos ta beseda hudič, hudi duh, kar je dejstvo, da doživljamo skušnjave, on z lahkoto v bistvu gre iz te identitete, odnosa do očeta. In to je vera. In odnos očeta do sina, sploh v Božjem primeru, je: ti si moj ljubljen sin, ti si moja ljubljena hči. Preprosto življenje iz tega zavedanja, a ne, Janez pravi, evangelist pravi, Bog nas je prvi vzljubil, ko smo bili še v grehih. To je vera. Torej, brezpogojna ljubezen. Tako, in prehiteva nas. Bog nas prehiteva svojo ljubeznijo, ne kar si mi zaslužimo. Najlažje to razumemo kot dojenček, on si ne zasluži ljubezni. Zastonjsko ga ljubijo vsi, še mimoidoči ga imajo radi. A ne? In tako Bog nas ljubi, Bog se veseli slehernega izmed nas. In moja vera ni vračanje usluge, ampak je ta zaupen odnos otroka z očetom v prispodobi. Ali Bog ljubi tudi tiste, ki ne verujejo vanj? A mama ima rada mene, ko prinesem enko? A mama ima rada mene, ko sem žleht? Vedno. In pravi, tudi če te mati zapusti, te jaz nikoli ne bom zapustil. Ne? In Bog je dal svojega sina, da bi se nihče, kdor vanj veruje, ne izgubil, ampak imel večno življenje. Celo svojega sina daruje, mislim, brezmejna ljubezen. To je bil prvi del oddaje verovanja v župnišču v Slovenj Gradcu z župnikom Simonom Potnikom.